V Kranju je ponoči izbruhnil velik požar, zagorelo je v večji zapuščeni stavbi, iz okoliških hiš so evakuirali 67 ljudi. Požar je gasilo več kot 100 gasilcev. Ponoči je v Kranju zagorela večja starejša zapuščena zgradba. Zaradi požara so evakuirali okoliške prebivalce. Poleg zgradbe, ki je popolnoma uničena, pa je poškodovano še eno stanovanje, nekaj vozil in stekla na sosednjih objektih. Sicer je požar gasilcem uspelo pogasiti in pred ognjem obvarovati sosedne stavbe. Ta trenutek pa so še vedno na pogorišču. Nina Rozman je na kraju požara, pozdravljena. Kakšno je stanje na pogorišču in v okolici? Pozdravljeni, pogorišče je še vedno pod nadzorom, je pa v tej zapuščeni stavbi pod Jelenovim klancem zagorelo malo pred polnočjo in kot lahko vidite na posnetkih, je bil požar res obsežen. Gasilo ga je več kot 120 gasilcev s 35 vozili in okoli 1 ure zjutraj jim je požar uspelo omejiti. Iz sosednjih stavb so evakuirali 67 ljudi, večina je nastanitev našla pri sorodnikih in znancih, 7 pa jih je prenočilo v dijaškem domu Kranj. Po naših podatkih se je večina že lahko vrnila na domove, stavba je pa sicer zelo močno poškodovana, škoda je nastala tudi na elektrarni, ki je del tega objekta, je pa gasilcem pred ognjem uspelo rešiti sosedno stavbo. Poglejmo izjavo direktorja gasilsko-reševalne službe Kranj. Da smo obvarovali, smo pa kar velik, se pravi smo obvarovali del stavbe, ki je bil ločen samo z požarnim zidom in pa tudi na sosednjih objektih, ki so čez cesto, so bile poškodovane rolete okna, tudi določeni avtomobili zaradi samega sevanja. Nina, je že znano, zakaj je prišlo do tako obsežnega požara? Del vzrok požara še ni znan. Cesta na tem območju je še vedno zaprta, gasilci stražijo pogorišče, v notranjosti objekta pa je policija, se pravi gasilska, kriminalistična preiskava dogodka še poteka. Stavba je bila sicer v zasebni lasti, v času požara naj bi bila prazna, so se pa v njej po pripovedovanjih okoliških prebivalcev zadrževali, pogosto zadrževali brezdomci in narkomani. Toliko. Hvala lepa.